To su mi rekli, za ušku žiš nego čuti. Kaj? Zakaj se to treba? I treba zbuditi ljudi. A ljudje so zbujeni, ne mislite da ljudje ne mislijo, a pa da ne vejo še referendum. Lahko da jih doli si, ampak vejo da bo. Ampak jih doli si. Zdaj pa še rekel, ušku če bi se rekel. Ne. Bili so oni, vse imamo, potem imamo pa koga že? Emeša. Dobro si, ok, če že mora biti, ne. In ker sem imel toliko pripom, je na koncu nekdo rekel, lej, predsednik, ti imaš itak za en kurc rating in za en kurc PR, ne. In zdaj boš ti tle strokovnjak govoril, kaj je treba narediti, če smo jih že plačali, pa pusti da naredijo. Ok, se ustal in se šel kot nekaj sestanka. In se je zgodilo, kar se je zgodilo. Zdaj bom povedal, zakaj ne imeti PR-a v času. Zakaj sem se odločil, da nimam PR-a. Lejte, jaz sem bil tudi najbolj prilagoditnik nekaj let. Ne? Vem, da se da z kakšnimi prijemi, kakšne stvari zbrusiti in zložiti. Čevel se da zložiti, če je čist. Zapomnite se to. Če je čevel pod blata, potem zadostuje in je potrebna samo voda, ker blato se vedno znova ne naša. Ker ni mogoče, da boste z kremo in z loščilom ščistili škoro. Torej, čevel na konjunkturi vedno lahko zložite, da se sine. Medtem, ko odpove absolutno PR, še tako dober v času krize. Odpove. Ga ni mogoče. In zato sem se odločil, da stran vse bomo poskušali prikazati tako kot je in kar bo bo. Cene delnic ne padejo nizko vlade in stranke. Nič hudega, moja osebna, nič hudega. Ampak bo padle tako nizko, kolikor bo ljudje mislili, da so vredne. In to vam zavaruje hrbet, da vas nič ne more za ogala pričakati, ker če bi jaz ustvaril PR in boljšo podobo osebe, recimo, ne bi igral srečnega družinskega otroka. In potem je zelo težko dal romačko. Vrej, glede, čaki malo, ta tip se je predstavlja kot družinski oče, v bistvu pa tukaj je z eno punco šminka. Ne, ne, nimate kaj šminka. V času krize nimate kaj šminka. Morate povedati, ja, če prije kakšna dobra punca, pa vsi smo krvali pod kožo, ne, zasvirenje. Razumete? Vrače ste Dominik skroz kaj, ne? Seveda, ja, kje so? Poslušaj, kje so? Tam, kjer je še kakšen voditelj Evropske unije, ki mi je hotel spotom pomagati. Ej, da je poslušaj, zdaj da pa ne bom na spoto, če bila ruška čepi, ne? Se te stvari pride tudi pa njih, ne? Gotovo, na svidenje. Jaz bom tudi javno rekel, ne, po pravem času. Zmagovalcev, zmagovalec na mnogo očetno. Poraz je pa sirot. Ko bomo zgubili, volili referendum, bom jaz odgovoril. Če bi se pa po letu Božem čudežu, vse če se je tači, če bi se zgodil čudež, se bo javni futurovci rekli, evo, ko se jim brez noče, če krim se nekaj. In jaz bom tiho veliko ima dobro, ne? Tudi manj Tereza ne prije sam da. Morate bi bilo tiskovno. Ni šlo. Ne, zdaj bi bilo treba rekel prašati, ali mislim, da se naredili dobro, ali se nam ustvar? Ni šlo ne. Kaj so rekli? Da so naredili tisto, kar so hoteli in da je to uspelo. Račun pa dobite po pošti. Jaz bom dobil račun, jaz bom podpisal račun. Ampak tako sem če nekaj povedal. Zdaj, posredno imamo mi en dogodek, ki je v Ljubljani, po strankah, ki je bo zbor, ki je drugače, to ne bo tako bo prekljajalo. Video sport tudi na ene. Sve pa bom. Ja. On ne bo prišli. A ja, pa se. Video sport na ene, nego ki bo tisti, ki gremi se še tudi dobitite, da je za reformo, brez posledka ali pa nimamo izbere in boste videli, kaj pa če naredi PR, ki si ga mora pa pa ne želi, da ima želi, kecam te malo. Vglavnem, en get ne še, da se še kaj spremeni, pa se pa ne, ne, ampak... Predsedni prejavali ste možnosti, kaj se bo pa zgodilo nam, zdaj povedite. Zdaj se pa ne. Zdaj oziroma, kaj je zdaj najverjetnejše? Ta manjšinska vlada, to se, mislim, če... On ne bi povedal, kaj je sredna resnica. Se rekel, že pred referendumom o malem delu, igrava se malim košarko, in se rekel, poslušaj, se rekel, stari, koliko mi je dobro rezultat? Pravi, 28.
Se rekel, 280, tako slabo. Rekel, ja, poslušali smo prijatelje, starše, pa so razpičkali. Ok, igramo naprej, rezultat 28. Kaj se ga tudi jaz napovedal, Petriče? Ne, ne. Zdaj da igramo, možno po prejšnjo nedeljo, še dokler lahko igramo. Tako možno se vidi, da se še koliko rezultat, ne? Prav, če ga ne boste kaj polovili, ne še dolžite. Pravi, 32-68. Se je podaral, ni tako slabo, ne? Se rekel, ampak se veš, ne? Če zgubimo, jaz bom mogel odstopiti, ne? Kaj vam da je zdaj, ne zaupiti tam? Se bomo, ah, rekel, boš pa nevadna pička, ne? Se rekel, pa kako ti za manj, če zgubim? Ja, rekel, si bojo rekli, si pička, se ustraši šov, ne? To mi je dal misel, ta veste. 13 let si mi reči nam pička, pa ne podpira v glavnem na politike, ne? Ampak ja, če bo šov, boš pička, ne? Pira, mina, ne? Moram nam še malo razmisliti. Kako je mama, A? Kako je mama, ne? Mama je rekla, zvodi zdravo. Ne, a mama, moja mama. A ja, a ja, to je mama, ja. Malo je to. Zdaj se bo prebila svoj spod. Čudo, da bi sem jaz kriv za uško. Ajde. Ja, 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 ja,